Bomo začeli kar tam, kjer smo zadnjič končali. Kako nam kaj kažete naši krivulji okrevanih in tistih še aktivnih med okuženimi? Zelo v redu, pravzaprav bolje od pričakovanega. Po današnjih podatkih imamo okrog 70% okrevanih in okrog seveda 30% še aktivnih. Temu primerno se je naš proksi za reproduktivno število R0 že spustil pod 1, tako da tu zadržkov za postopno sproščanje ukrepov ni več. Še ugodnejša je slika, če bi iz obravnave vzeli domove starejših občanov in pa zdravstvene delavce, torej če bi upoštevali samo generalno populacijo, tam je odstotni delež okrevanih še večji in pripadajoči proksi še manjši in bližje številu nič. Dejansko lahko rečemo, da kot ključni problem ostaja samo še ureditev tistih nekaj žarišč v domovih starejših občanov, odkoder zdaj pravzaprav prihaja večina novih okužb. Kakšnih večjih skrivnosti torej tu ni več. Številke so vse lepe in pravilne, no razen, če bi bilo še kje kaj za izračunati. Ves čas epidemije namreč poslušamo, kako da je dejansko število vseh okuženih veliko večje, kot pa kažejo podatki o pozitivnih na testih. Ni pa nobenih konkretnih izračunov. Seveda to je razumljivo, saj je preveč neznank. Vprašanje je pomembno, ker nam tudi samo približen izračun da oceno imuniziranega dela populacije in s tem boljšo pripravljenost na zelo verjeten drugi val epidemije. Naključen pregled okuženosti, ki ga bodo opravili v Sloveniji, je zato zelo na mestu. Bo pa moral biti vzorec bolj reprezentativen, kot so običajne ankete priljubljenosti političnih strank. Do tedaj, ko dobimo te rezultate, pa predlagam dva možna pristopa, ki izračunajo vsaj grobe ocene števila dejansko okuženih. Prvi sloni na stopnji umrljivosti za COVID-19 po članku, ki se bo izpisal tu za menoj. Ta sloni na stopnji umrljivosti in po rezultatih iz teh člankov, če to uskladimo s podatki za demografsko strukturo Slovenije na različne starostne skupine, dobimo za Slovenijo, da je umrljivost za COVID približno 1,19%. In potem, ko to vse preračunamo, množimo, delimo in tako naprej, prestavimo te podatke na 16. april, dobimo oceno 7910 dejansko okuženih. To se bo izpisalo, pa se je že izpisalo v tej tabeli za menoj. Če pa bi vzeli bolj konzervativno oceno, manjšo stopnjo umrljivosti, ta bi slonela na islandskih preračunavanjih, kjer so opravili zelo veliko testov in tam umrljivost ocenili na 0,89%, pa se potem ta ocena poveča za 1/3 še in dobimo 10.580. Drugi pristop te grobe ocene je bolj alternativne narave in sloni na tako imenovanem Paretovem principu 80-20, tudi pomenovanem, ki spričuje dejstvo, da stvari okoli nas, da nekako naravni in družbeni procesi velikokrat sledijo matrici obratne sorazmernosti. Da kot primer v nekem podjetju 80% dela opravi 20% delavcev. Torej, da 20% vnosa časa, napora prinese 80% rezultatov. Mimo grede trditev, da 1% najbogatejših na svetu ima v lasti polovico vsega bogatstva, je pravzaprav posledica trikratne zaporedne uporabe Paretovega principa. In ta princip se pri epidemiji COVID-19 ponuja kar sam po sebi. Iz znanstvenih objav namreč nekako sledi, da naj bi bilo razmerje med bolniki, ki ostanejo v domači oskrbi in tistimi, ki zaradi hujših simptomov potrebujejo bolnišnično oskrbo, prav 80-20. Če gremo še korak dalje, od domače oskrbe do tistih, ki so okuženi, ampak brez simptomov, gibljajo prosto naokoli, pridemo do ocene, da je število dejansko okuženih na nek določen dan za faktor 21 večje, kot je število vseh hospitaliziranih, oziroma tistih s hujšimi simptomi. Vendar ne na ta dan, pač pa zaradi 7-dnevnega zamika pri pojavu hujših simptomov nekako 7 dni kasneje. Tako dobimo spet po preračunavanjih za 16.4. oceno 9476 za dejansko okužene. Seveda so to samo ocene, grobe ocene, ampak v neko pomoč zagotovo bodo. Kaj je še zapovedati? Po mesecu dni so ljudje gotovo že siti vseh teh omejitev in socialnih distanciranj in se sprašujejo, če so vsi ti radikalni ukrepi res potrebni, zlasti tisti omejitvi gibanja znotraj svoje občine. Ampak po vseh možnih izračunih, ki smo jih opravili, je prav ta ukrep skupaj s prepovedjo javnih prireditev bil tisti, ki je tako močno sklestil reproduktivno število R0, da ta prvi val epidemije zdaj lepo ugaša. Čisto razumljivo, ker nas je vrnil skoraj v čas brez avtomobilov
in s tem drastično znižal število socialnih kontaktov. Treba je namreč vedeti, da ko ni necepiva in niti zdravila, ostaja krčenje kontaktov edini instrument, s katerim lahko vplivamo na potek epidemije. Ni nobene potrebe, da bi si zatiskali oči. Če bi ukrepe sprejeli teden dni prej, kot smo jih, bi v vseh pogledih imeli petkrat manj problemov. Če pa bi jih sprejeli teden dni kasneje, kot smo jih, potem bi bilo problemov desetkrat več. Takšne so namreč zakonitosti eksponentne rasti. Zato samo tako naprej, trezne glave in z mirom v srcu. Pa še nekaj za konec. Očitno se ta Wuhan virusa ne bomo zlahka znebili in zato so ti časi kot nalaže za razne teorije zarote. Da so bile prav konec oktobra lani v Wuhanu mednarodne vojaške športne igre, s številčno ameriško ekipo gre ta osnovna premisa. Le kak teden kasneje pa prvi COVID-19 bolnik. Od tu dalje ima domišljija prosto pot, da iz množice slučajev ustvari pomenljivo zaporedje povezanih dogodkov. Ampak to za Slovenijo, ki je na obrobju zgodovine in geografije bila in bo, to ali je ta virus preskočil od živali na človeka na tisti tržnici v Wuhanu, ali pa ga je nekdo nekomu stisnil, nima nobenega pomena. Pomembno je, da smo slepo verjeli, da nam bo vpetost v globalni svet zagotavljala večno blaginjo. In smo pozabili, da pride tudi časi, ko bolj šteje ta samobitnost in samozadostnost. Tu smo zdaj na preizkušnji, a lahko tudi sami zdaj kaj premislimo in naredimo, neodvisno od centrov globalne moči, trezne glave in mirnega srca, ker kaj pa imamo za izgubiti, če zalučemo ta bumerang v noč odrešitve.